Zdaj bomo pa nabirali brezove liste. To prvo najde še eno brezo. Angelica jih že nabira. Takle. Tu bomo pa jo posušili in bo za čaj. Kaj je dober za ledvica, da greš lažje lulat. Kdaj se tu nabira? Maja, junija. To so še bolj taki mladi list. Tak piše v Ašičev knjih, ki jo mi beremo. Tak da. Gremo tak, kaj Ašič napisal. Breza povema, kajšen drev je. Tak bel. No, takole breza zdaj še skos naberava. To je že tokle nabrala. Liste. Najedla smo tudi hitrejši sistem. Takole pa tehneš. Te pa kašen jac. Tako? Odej. Če sem? A si mi videl? Tak. Roto moš čez. Pa še vam kar pokazala. Tak. Pa da ne eno vtozo, zrat uničajna. Take zelene roke moš pa čist. Zunik mi se reba vse povedati. Brezovi listi se potem dajo takole sušit v eno kartonasto škatlo in potem se jih nese v senco, da se lepo počasi sušijo. Za čaj. Tujte pravo. Takole rata pa enmu tednu sušeno. Zdaj pa tu čaj pa si. Ale?